Slovenci imamo dve značilni ribiški plovili, in sicer ena je čupa, deblak oziroma drevak, torej edino plovilo na tem planetu, ki je bo celih 1200 let nespremenjeno. Drugo je pa ščifa, torej nekaj čez 4 metre dolg, enostaven čovn z ravnim dnom, kar pomeni, da je bil primeren za priobalno, za lagunsko plovbo, in ker ga bi valovi lahko zvrnili, so vesla dolga, vesla se stoje in na ta način s pomočjo vesel tudi drži čovno ravnotežje.